Mislim, gledališka režija pač že dolgo časa ni ali pa ni več, ne bi smela več biti mizanscena. Včasih se je gledališko režijo konkretno povezovalo z mizansceno, to pomeni zdaj, kar je nekaj podobnega kot koreografija. Ne? Ti greš tja in rečeš to in potem zdaj se zgodi to in tukaj pride na to istočnico. Skratka, operiranje z nekimi istočnicami. Ne? Zdi se mi, da je pač zdaj režija v dosti večji meri neke vrste organizacija smisla, pomenov, poigravanje v bistvu z dvem estetskimi kodi in tako naprej. Ne. Skratka, ni več toliko važna ta obrt, recimo, ne, mizanscene in tega, ne, ampak postaja režiser, ne vem, nekdo, ki spravlja smisel v materialnost, v telesa, kar pa v bistvu zelo podobno z plesom. Mislim, jaz ne vidim neke temeljne razlike tukaj vmes, ne. Mislim, včasih, kaj pa vem, jaz sem tudi delal kar neke predstav, ki so bile tretirane kot popolnoma koreografske, s tem, da se pač na isti način obnašal do teksta, ki ga je bilo treba skoreografirati in do teles, ki jih je bilo treba skoreografirati do vsake potankosti, od Iona, ne vem, Kaligule, Macbeta. Recimo, mene tisto, kar zanima pri delu z performerjem, ne, z izvajalcem, je svoj kreativni postopek. Ne? Kako s kreativnim postopkom pridemo do nekih rezultatov? Kako nekaj najdemo? Kako si poskušamo odgovoriti na neka vprašanja? In tako naprej. In v tem smislu je seveda, če delam takšno predstavo, zahtevam od vseh, ki so upleteni v ta kreativni postopek, isto. In ja, zdaj, seveda res pa je, da je tukaj nastopi nek problem, nastopi problem časa, nastopi problem inštitucije, nastopi problem, ne vem, tudi alibija. Recimo, če alibi v ideji, ne, v nekem vprašanju na začetku samo, ki ga potem raziskujemo vsi skupaj, je delo popolnoma drugačno. Če pa je alibi dramsko besedilo, ali pa če je alibi, ne vem, moje dramsko, naše dramsko, mislim, pač dramski scenarij, je delo seveda tudi popolnoma drugačno, zahtevajo neka specialna obrtna znanja in tako naprej. Ne. Seveda pa je to tudi res, da so isti problemi so recimo in v nekih, pri nekih dobrih dramskih igralcih, kot pri dobrih plesalcih. Ne. Da v bistvu se pretirano zanašajo na tisto, kjer so varni. To pomeni tisto, kar znajo, tisto, kar obvladajo. In seveda se zelo neradi spuščajo na tisto področje, ki je nevarno, ne, ki ga ne obvladajo tako dobro. Torej, čim boljši sem, recimo, ne, govorci in tako naprej, obvladam emocije, tem teže se bom spustil v neko raziskavo, neke abstrakcije. Mislim, je potrebno dosti več energije, in vsega ostalega.